Come on! Huh? You look at who the bonbon that you have to take, huh? No, zdaj pa, ker vi še niste magične besede, ki poženejo naš mlin. Abrakadabra, sincera. Grim so magične besede, ki poženejo naš mlin. Probaba. Kaj? Ogen! Wow! A še malo več? Ja! No pa dejmo še malo več. Evo, tako bom zdajle malo več štele zmajeve sape prijel. Zdaj, kaj smo rekli, zmaj bruha? Ogen! Wow! Še? Ja! Še! Zdaj bom pa takole naredil. Zdaj bom pa prijel tole sapo, požgal, in potem vrgu posodo, da bo še posoda zagorila. Ha? Naredim to. Ok, vzamem malo več tega. Zdaj pa najbolj na glas povejte, kaj zmaj dela bruha. Ampak kdo kakšne pence sabo ali pa hrenovke? Frnikolo, daj bomo probali speč to frnikolo. Glej, kaj se dogaja. Evo, pridem še tak. Vrtimo, da vidimo, kaj dobimo. Tudi ti dvojni protistrojni. Super. No, da vidimo, kaj nas še čaka. Še naša največja učenka, kaj bo pridobila. Tudi ti moraš oponašati svojo najljubšo žival. Katera je tvoja najljubša žival? Muca. Muca, daj, da siš muca, pa se muca vnaša. Ja, bravo, odlično je, bravo. Vama je bilo všeč? Ja. Zajri je grozni. Pa? Poglej. Pa? Kje je pa? Samo fajka si videla, od vseh to. Jozi mame! Ani tebe strate? Pa? Ja, dojraj. Pa? Zdaj, nekaj treba še počakamo.